Iskrene čestitke za odločitev. Si na pravi poti do zdrave hrbtenice brez bolečin. A si predstavljaš, koliko lepše in bolj svobodno življenje je pred tabo? Že zdaj se iskreno veselim vseh tvojih uspehov. V tvojem inboxu te že čaka moj mail z napotki glede brezplačnega webinarja do zdrave hrbtenice s celostnim pristopom. V naslednjih dneh ti bom poslala še nekaj emailov s pomembno vsebino zate, tudi s povezavo do webinarja, zato je zelo pomembno, da jih ne spregledaš. Predlagam ti, da preveriš tudi mapo promocije in usiljeno ali neželeno pošto za vsak slučaj. Lepo bodi in se vidiva na webinarju!